Kaj glede okolja, kot slišimo povedati, glede okoljskih sprememb, se na vse? No, to temo smo odprli v, pogovoru. Ne samo zato, ker je eno od središčnih tem programa Slovenske demokratske stranke za prihodnost. Vprašanje okolja je eno od treh ključnih področij, ki posvečamo vso pozornost. Gospodarstvo, socialo in okolje. Vse tri komponente predstavljajo tako imenovani trajnostni razvoj. In Slovenske demokratske stranke že s tem že dolgo ni nobene dileme. S tem, da je okolje na isti ravni, se pravi eno od treh ključnih prioritet, dajemo oziroma gradimo neko paradigmo za prihodnost, ki je pomembna predvsem za mlade, kajti govorimo o klimatskih spremembah, govorimo o negativnih posledicah, ki bodo vplivale na kvaliteto našega življenja v prihodnjih desetletjih. In neko kritično obdobje se bo začelo, če nič ne ukrenemo, v času, ko bo mlada generacija, ki zdaj o tem razpravlja, imela na svojih ramenih ključne vzvode odgovornosti. Torej, pravočasno ukrepanje zdaj je najbolj v interesu mlade generacije. Slovenija je temu, področju namenila pravzaprav prioritetno pozornost tudi v času vodenja Evropske unije. Proti klimatskim spremembam se ni možno boriti samo v Ljubljani, pa samo v Sloveniji, niti ne samo v Evropi. Potreben je globalni odgovor. Zato, da ga dosežemo, so potrebni ukrepi, zgledi, neko fer ravnanje na tisti, ki so okolje do sedaj pretežno onesnaževali, plačajo višjo ceno tega prehoda na brezoglično proizvodnjo in promet. In znotraj tega je tudi veliko razvojnih priložnosti, o tem smo govorili. Slovenija kot država, ki pa družba, ki je uspela doslej v veliki meri ohraniti neokrnjeno naravo, je tudi z tega vidika zainteresirana, da naredi vse, da bo tako ostalo, da se ta narava ohrani tudi za prihodne generacije. In tisto, kar nam to omogoča, je morda bolj kot varčevanje, bolj kot spreminjanje navad v tem smislu, da se odrečemo nekim civilizacijskim pridobitvam, dobra ideja. Inovacija, poraba novih virov energije, iznajdbe, ki vodi še dodatni vir, ki jih imamo. V Sloveniji je veliko teh manjših podjetij, tudi znanstveno-raziskovalnih inštitucij, ki so tukaj prebijale okvire, ki so vključene v evropske raziskovalne mreže. To polje je široko odprto na vseh področjih in če za koga potem je za mlade izziv, da tukaj so generacija, ki stoji za mano, je generacija, ki bo dala skozi tretjo industrijsko revolucijo, ki bo določila ali bo to nekaj, kar nas bo pelalo nekam nazaj, ko bo potrebno za to, da bomo plačevali nafto po $500 na soček, pač omejilo pri vseh drugih potrebah in vseh drugih blagodetih civilizacije, ali pa bomo enostavno zmogli ta korak, da bomo dovolj pametni, dovolj inovativni, da bomo se te dosežke ohranili, ob tem pa ohranili tudi okolje in zamenjali vire energije. To je zelo velik izziv, da se tega niti ne zavedamo. Čeprav ne bi rekel, preko smo se pogovarjali, sem povedal, da smo spomladi, ko smo se pripravili na Evropski svet, ker je bila to glavna tema, dobil na stotine različnih sporočil, mailov, pisem, predvsem od mladih v Sloveniji, pa tudi nasploh iz Evrope, kjer so bili predvsej vztrajni oziroma tudi kritični do teh predlogov, ki so zahtevali še večje zaveze Evropske unije, še hitrejše zmanjšanje emisij toplogrednih plinov, še ostrejše kriterije za izpuste iz CO2 iz avtomobilov. To je tema, ki so bolj živi v mladi generaciji in to ni slučajno. Če bo tukaj ravnanje napačno in zamojeno, potem boste vi tisti, ki boste nosili največ posledic.